Pozdravljeni! Danes bomo vadili rezanje blaga. Urezali ga bomo tako, da bo rez čim bolj raven. Če hitimo, se nam lahko zgodi to. Ta rob ni raven. Kaj menite? Kateri je boljši? Tako je. Želimo, da so vsi odrezani robovi ravni. Najprej prinesite vse škarje, ki jih imate pri hiši. Preizkusite, katere najbolje režejo. Te majhne, šolske, so primerne za papir. S temi ni preveč lahko rezati. Težko se odpirajo. Tudi te niso nabrušene. Te bojo ravno prave. Zlahka jih razpremo in zato bomo tudi lahko rezali. Vzamemo torej te, s katerimi najlažje režemo. Zdaj potrebujemo blago. Vzamemo lahko kak kos oblačila, ki ga več ne uporabljamo, ker je strgan ali umazan. Kot recimo te hlače. Te hlače torej lahko razrežemo. Poskusimo. Blago je lahko različno. Nekatero blago lahko raztegnemo. Tako kot te hlače. Drugo blago ne moremo raztegniti. Iz takega neraztegljivega blaga so narejene kuhinjske krpe ali prt ali posteljnina. Iz blaga, ki ga lahko raztegnemo, so velikokrat narejena oblačila. Blago, ki ga ne moremo raztegniti, je lažje rezati. Blago mora biti poravnano. Poravnajmo ga tako, da ga zgladimo z roko. Ko režemo, naj bo blago na mizi. Režimo počasi in natančno. Je res raven? Prvič morda ne bo. Vendar vaja dela mojstra. Vaša naloga je, da najprej za vajo izrežete 10 trakov iz blaga, ki ni raztegljivo. Poskusite. Pri rezanju si pomagamo tudi z drugo roko. Držimo blago ali ga sproti poravnavamo. Okay.
zdaj bomo za vajo tudi iz blaga, ki ga lahko raztegnemo, izrezali 10 trakov. Kako vam gre? Pošljite mi kakšno fotografijo, da bom videla, ali so vaši robovi ravni ali pa potrebujete še vaje. Se vidimo, lepo bodite!